Hvala za 100.000 ogled. Dragi moji soustvarjalci, iz vsega srca vam hvala za 100.000 ogled videov na mojem kanalu Vrtinec ljubezni. To je kanal, ki ga skupaj soustvarjamo. Iskrena hvala za vso podporo, za vsak vaš ogled, za vsak vaš všeček ter za vsak vaš komentar. Vse to mi veliko pomeni ter me vedno znova in znova navdihuje, da nadaljujem s svojim delom. Pred dobrim letom in pol sem se prvič dovolj okorajžila, da sem začela svoje meditacije objavljati javno. Kar nekaj časa sem potrebovala, da sem to storila. Ampak danes vam lahko iskreno povem, da sem neizmerno hvaležna in vesela, da sem se tako odločila, saj me to moje delo iz dneva v dan vse bolj radosti in izpolnjuje. Vse to delam z največjo ljubeznijo, vse to delam z največjim veseljem in to me neizmerno radosti. Na začetku so bili ti videi namenjeni zgolj meni in morda manjšemu krogu ljudi. Danes pa ima kanal že 500 naročnikov in to me še toliko bolj radosti, veseli in navdušuje. Hvaležna sem vam, ker ste tu, ker ste prav vi z menoj in ker prav vi sooblikujete in soustvarjate ta kanal. Brez vas, verjemite, ne bi bilo ničesar. Hvala vam, iskrena vam hvala, ker ste. Preprosto sem vam hvaležna, kajti brez vas kanal ne bi imel nobene vrednosti. Hvala vam, ker me pustite v svoj dom, v svoje srce in v svoj čas, ki je namenjen le vam. Hvala vam, ker mi dovolite, da sem z vami. Hvala vam, ker mi zaupate ter me nagradite s svojo pozornostjo, da me poslušate in brezpogojno podpirate. Vse to je tako zelo neprecenljivo. Hvala vam. Sama sem neizmerno hvaležna, ko napišem novo meditacijo, ko me nekaj inspirira in želim to podeliti z vami. V prvi vrsti je to vsekakor namenjeno le meni in vse to počnem pravzaprav le zaradi sebe. Ko pa vidim, da pritegnem tudi vašo pozornost, sem zato še toliko bolj hvaležna in to me še toliko bolj radosti, če na nek način lahko pomagam tudi vam, ter se vas tako dotaknem. Če pozitivno vplivam le na eno samo osebo in če pomagam le enemu samemu, je moja naloga narejena in moje poslanstvo opravljeno in izpolnjeno. Hvala vam. Prav hvaležnost pa je zagotovo temelj mojega življenja. Trudimo se vsakodnevno prepoznati in iskati vsakodnevne blagoslove v najmanjših stvarih in trdno verjamem, da jih imamo prav vsi. Hvaležnost naj nam vsem postane navada ter način življenja. Saj je prav hvaležnost in preprosta beseda hvala tista, ki v naše življenje pritegne še več tega, za kar smo hvaležni. Vse več pozitivnosti, vse več sreče in uspeha. Hvaležnost naj bo navada, ki nam pomaga, da širimo svoje obzorja ter duhovno iz dneva v dan rastemo. Ne pozabimo, da so hvaležni ljudje srečni ljudje.
Zato bodimo hvaležni za najmanjše stvari. Toliko je vsega, za kar smo lahko hvaležni, le odprimo svoje srce in to vidimo, ter se iskreno in iz srca zahvalimo. Bodimo hvaležni za vsak naš korak, za vsak naš uspeh in tudi neuspeh, saj s tem le še rastemo in postajamo modrejši. Veselimo se življenja, veselimo se vsakega dne posebej. Naj nas vedno znova radosti in izpolnjuje. Ne pozabimo, da največkrat stvari niso takšne, kot so videti na prvi pogled. Naučimo se na vse gledati tudi drugače. Preden začnemo soditi, kritizirati in se pritoževati ter s prstom kazati na druge, se le spomnimo, da nihče izmed nas ni brez greha, nihče izmed nas ni nezmotljiv in nihče ni popoln. Preden rečemo žal besedo ter izgovorimo grde besede sočloveku, pomislimo na vse tiste, ki so nemi in ne morejo govoriti. Preden se pritožujemo nad okolico, nad vremenom, nad umazanijo, morda, ko vidimo razmetano sobo, umazano posodo, neurejen vrt in tako naprej, pomislimo na ljudi, ki so slepi in sploh ne morejo videti. Preden kritiziramo okus hrane, se spomnimo vseh tistih ljudi, ki so lačni in živijo v pomanjkanju hrane dan za dnem. Preden užalimo, morda prizadanemo svoje najbližje in najdražje, svoje partnerje, svoje starše, brate, sestre. Se spomnimo vseh tistih, ki so samski, ter vsakodnevno molijo in prosijo zanje. Preden kričimo in vpijemo na svoje otroke, pomislimo na vse tiste, ki ne morejo imeti svojih otrok in jih iz vsega srca želijo. Spomnimo se tudi na vseh tistih, ki so jih morda že izgubili. Preden se pritožujemo ter začnemo prepirati s tistimi, ki živijo skupaj z nami v gospodinjstvu in nam niso pomagali pri pospravljanju in urejanju stanovanja, se spomnimo na vse tiste, ki so sami, morda na brezdomce, ki sploh nimajo svojega doma, ki sploh nimajo svoje hiše, svoje sobe, svojega stanovanja, da bi jo lahko uredili. Preden začnemo jamrati, tarnati ter se pritoževati nad gospodinjskimi opravili, koliko vsega moramo sami postoriti, kako grozno v narekovaju je kuhati ter na to pomivati in pospravljati, se spomnimo na vse tiste, ki si srčno želijo, da bi imeli nekoga, ki bi mu lahko gospodinili, nekoga, ki bi mu lahko kuhali, ter vseh tistih, ki sploh nimajo denarja, da bi lahko kupili hrano in jo sami pripravili. Preden začnemo jamrati, kaj vse nas boli in kako zelo smo obremenjeni in utrujeni od službe, od vsega dela, ter kako se počutimo slabo, se spomnimo vseh tistih, ki so že leta in leta bolni ali pa so morda invalidi in ne morejo sami hoditi, se ne morejo sami premikati, niti opravljati samostojnega dela. Le spomnimo se, da smo mi zdravi in da mi to zmoremo.
preden začnemo kritizirati nov dan, ki je pred nami, ter se nenehno in sleherni trenutek pritoževati nad nepomembnimi stvarmi, se spomnimo vseh tistih, ki se danes sploh niso prebudili. Mi smo se, bodimo za to neizmerno hvaležni. In ko nas slabe misli pripeljajo do zloma, do depresije, se ustavimo, naredimo globok vdih ter izdih in se preprosto le nasmejmo, nasmehnimo se ter pomislimo, da smo živi in da smo še vedno tu, ter da je pred nami nov in čudovit dan in da nam je mogoče prav vse, če se le mi tako odločimo. Sami bodimo sprememba, ki bi jo v življenju radi videli. Sami živimo tako, kot bi radi, da bi drugi živeli. Sami bodimo takšni, kot želimo, da bi bili drugi do nas. Veselimo se življenja, veselimo se slehernega trenutka. Hvala, iskrena hvala, ker skupaj z menoj soustvarjate kanal Vrtinec ljubezni. Vkolikor bi mi želeli karkoli sporočiti, to lahko preprosto napišete spodaj v komentarju. Vsakega vašega komentarja, vsakega vašega sporočila bom neizmerno hvaležna. Hvala vam, ker ste. Srečno!